Tako, najlepša hvala vsem, da ste se danes udeležili našega prvega dogodka v novem ciklu v sodelovanju Mariborske knjižnice, Slovenskega filozofskega društva in Slovenske matice. Lepo pozdravljam doktorja Tomaža Grušovnika in doktorja Gašperja Pirca, s katerima se bom danes pogovarjal o dveh monografijah, Etika danes ter knjiga Hotena nevednost. To je naš prvi dogodek, danes opada z spremembami, ki se tičejo na celotni državni ravni vseh bolj ali manj. Upam, da boste uživali. Na koncu, če boste postavili kakšno vprašanja, bodo zelo dobrodošla. Lahko tudi knjige, če jih želite imeti, Hoteno nevednost ali Etiko danes v trajno last, si jih lahko kasneje kupite. Lep večer in še enkrat upam, da boste uživali. Hvala. Takole, zdaj, da najprej formalnosti razrešimo, če vam je prav, ker se že nekaj časa poznamo in da ne bomo tako zelo strašno formalni, predlagam, da se kar tikamo, da bo pogovor morda tudi malo lažje stekel. Kot sem že rekel, bomo danes govorili o dveh monografijah. Ena je knjiga Tomaža Grušovnika Hotena nevednost, doktorja Tomaža Grušovnika, druga pa je zbornik Etika danes, filozofsko raziskovanje in razumevanje etike v sodobni družbi, katerega sta zbrala in uredila dr. Tomaž Grušovnik in dr. Gašper Pirc. Zdaj, Tomaž Gašper, naš pogovor danes bo seveda tekel v smeri teh dveh monografij, pa bi morda na začetku začeli s tabo, Tomaž, ko si ravno prvi na moji levi, pa potem imamo en redosled. Zdaj, hotena nevednost. Pojem, ki je zelo, zelo intriganten. Me zanima, kako oziroma zakaj si se začel ukvarjati s tem pojmom? Hvala. Hvala tudi za povabilo in za organizacijo današnjega dogodka. Ja, kako sem prišel do pojma hotena nevednost in kaj sem sploh hotel z njim povedati. V resnici je tukaj res neka geneza, se pravi nek razvoj tega pojma, in sicer gre nazaj nekje v leto 2009. Zgodba je pa takšna. Tam po koncu študija sem se začel ukvarjati raziskovalno tudi z okoljsko etiko. Se pravi, okoljska etika se ukvarja z vprašanjem človekove moralne odgovornosti do okolja, kako jo lahko utemeljimo, potem seveda tudi v kakšnih oblikah mogoče lahko obstaja, kakšna so merila moralnega ravnanja v odnosu do okolja in tako naprej. Skratka, s tem sem se jaz ukvarjal. No, potem, ko sem pa bil na tej Fulbrightovi štipendiji v Novi Mehiki, tam na univerzi, na oddelku za filozofijo, sem pa tako, čedalje bolj mi je postajalo tukaj nekaj je bilo čudnega na tem. Namreč utemeljevanje te moralne odgovornosti, čedalje bolj je postajalo jasno, da problem našega ravnanja v povezavi z okoljem ni ta, da ne bi imeli informacij, da je nekaj z okoljem narobe, ali pa ne celo več v resnici, da so
da je vpliv, da so te okoljske spremembe pravzaprav antropogene, se pravi povzročene strani človeka. Zakaj to ni problem? Zaradi tega, ker te informacije so res zelo široko dostopne. Vsakomur, ki gre v šolo, praktično so že podeljene. Povsod nam skačejo iz naslovnic, časopisov, spletnih medijev in tako naprej. In zdaj seveda predpostavljati, da je naše ravnanje posledica nevednosti, je bilo čedalje bolj problematično. In potem sem najprej prišel do te ideje zanikanja. Mogoče je pa tako, da pravzaprav ne želimo vedeti. Ali da vemo, pa se želimo te vednosti otresti. In sem začel raziskovati to. In takrat je tudi nastal potem prvi članek, pa prva moja monografija o tenki zeleni, ki je bila posvečena tej tematiki. No, potem sem pa prišel čedalje bliže etiki živali. Ne samo okoljski etiki, začel sem se ukvarjati z etiko živali in v resnici je potem sledil kar en tak plast teh razmišljanj povezanih s hoteno nevednostjo, ker se je izkazalo, ja seveda, tudi na področju etike živali imamo opraviti z natanko istim fenomenom. Recimo na nek način, to me je fasciniralo, res ta bizarnost. Znanstveniki skušajo dokazati, da psi čutijo bolečino. Ampak to je nekaj, kar ve 4 leta star otrok, ko zgrabi psa in kuža cvili in se potem umakne. To je tako rekoč na neki predrefleksijski ravni vemo, da živali čutijo bolečino. In pravzaprav je zgodba, potem seveda sem čedalje bolj to raziskoval, tudi genezo, lahko bi rekel, da je pravzaprav geneza mentalnih pojmov, se pravi besed, s pomočjo katerih se nanašamo na neka mentalna stanja, ravno na nek način obratno, ravno izrašča iz tega, kar bi Wittgenstein imenoval te Lebensformen, življenjske oblike. Se pravi, ta neka predrefleksijska razumevanje tega, da seveda druga bitja čutijo tudi bolečino, je tako rekoč nekaj, s čemer zrastemo. Potem sem prišel do dela tega Eugene Myersa, ki res eksperimentalno pokaže, da pravzaprav 7 let stari otroci čutijo več empatije do živali kot 9 in 10 let stari. Zaradi tega, ker oni so že indoktrinirani v to, da recimo na ovce in na govedo gledamo kot na produkte. Tako da tudi pri etiki živali sem opazil, se ni tako, da bi mi morali najprej dokazati si, da živali čutijo bolečino in potem ugotoviti, da delamo nekaj narobe, kvečemo obratno je, da ne omenjam potem še tudi problema mesarjev, klavcev in tako naprej, ker ga obravnavam tudi v etiki živali, v tej knjigi je naslov Etika živali. No, in potem sem za ta fenomen iskal različna poimenovanja. Najprej zanikanje, pa to zanikanje se mi je zdelo tako, denialism je v redu, pa mogoče včasih pa tudi ni. Potem izogibanje vednosti, avoidance of knowledge, to recimo Stanley Cavell uporablja ta pojem, pa potem kognitivna disonanca, skratka cel spekter v resnici nekih pojavov epistemskih, torej spoznavno-teoretskih ali pa tudi psiholoških, lahko uvrstimo sem. Na koncu pa sem pristal pri hoteni nevednosti. Hotena nevednosti je v resnici prevod willful ignorance, čeprav ima tudi hotena nevednosti, vendar ima malo specifičen tudi pomen. In tako sem na koncu preprosto, se mi je ob raziskovanju etike živali in okoljske etike zastavilo kar nekaj čisto takih, bom rekel, epistemoloških, torej spoznavno-teoretskih težav. Kako je mogoče hoteti ne vedeti, če pa ravno hotenje predpostavlja, da veš predmet, ki ga hočeš, torej po definiciji izključuje nekako nevednost. Ali obstajajo razlike med različnimi pojavi, ki jim nekako za silo rečemo zanikanje, pa so v resnici mogoče zelo drugačni. Ali je kdaj hotena nevednost dobra, kako je za nekim tudi čisto, bomo rekli, tem moralnim statusom tega pojava. Vse te stvari so me čedalje bolj zanimale, postajale so problematične.
ne, in so terjale neko raziskavo, v kateri ta pojem malo razdelam in se mu bolj posvetim. In tako je v resnici nastala ta knjiga in to bi lahko bila geneza tega pojma, pa še čisto to, no, potem sem začel hotena nevednost v resnici uporabljati, tako v pogovorih s kolegi ta pojem in se spomnim, da mi je Marko Uršič, profesor filozofije, v mailu, mislim, da rekel, ali tako v osebni komunikaciji, rekel, ja, da se mu pa to zdi lepa besedna zveza. In potem sem pa rekel, no, če se pa Marku Uršiču zdi lepa besedna zveza, pa je on tak stilist, ne. Kolegi filozofi ga tudi bolj poznajo, pa vedo, ne, da njegov slog poznajo, sem rekel, no, potem pa že se moram tega držati. Zdaj pa je tako Marko tudi urednik na Slovenski matici. Tako da to je neka geneza tega pojma. Hvala. Zdaj, kadar pač govorimo v filozofiji ponavadi o nekih pojmih, vsi tisti, ki se ukvarjamo z neko filozofsko refleksijo ali pa z raziskavo določenih pojmov, vedno malo zastrižemo z ušesi in pogledamo v zgodovino filozofije, če se je ta pojem v takšni ali drugačni obliki že morda kje ponavljal oziroma pojavljal. In me zanima, če si ti, ko si pač raziskoval sam pojem hotene nevednosti v zgodovini filozofije pri določenih filozofskih smereh, mogoče pri določenih filozofih, kje zaznal oziroma verjetno si, mogoče, če bi nam izpostavil tiste najbolj, kako bi rekel, zanimive točke ali pa tiste, ki bi morda bile slušateljem v tem trenutku morda tako na prvo žogo najbolj zanimive, da nam poveš morda, kje vse si srečal takšne ali drugačne variacije tega pojma. Ja, to je res je, Igor, ne, je to neka ta v resnici kar dolga, pestra zgodovina, sploh ni nič novega, ta ideja, bom rekel, tega, no, tudi se poigravam za to besedno zvezo vedomržnje, vedomrzneš, ne, uporabljam se pravi nekdo, ki ne želi vedeti, ne, ta hoteni nevednež. Zakaj uporabljam ta vedomrzneš? Zaradi tega, ker je to v bistvu neka aluzija na filozofa. Filozof, ne, tisti, ki ljubi, ljubiti, Sofija modrost, ne, torej ta radovednež, tisti, ki rad ve, radovednež, filozof, na drugi strani pa zofofob, ne, vedomrzneš. No, skratka, zgodovina tega pojma je v resnici toliko stara kot filozofija sama, no, to želim reči. Zasledimo ga v znameniti Platonovi prispodobi o votlini in sicer v tistem momentu, ko jetniki v votlini ne želijo slišati za novice, ki jim jih prinaša ta, ki je bil iz votline osvobojen. In zdaj je tako, no, ravno danes sem prebral uvodnik v literaturo, revijo Literatura, kjer me ena moja bivša študentka kritizira, ne, češ da sem jaz tudi v bistvu ideolog in svoje ideologije sploh ne opazim, kar je mogoče res, no. Ne, zakaj? Zaradi tega, ker ne, na nek način ta prispodoba v votlini je tudi problematična, ker predpostavlja nekoga, ki gre ven iz votline in se vrne v votlino in zdaj tam drugim pametuje, kaj je resnica, ne. In ali ni ravno to najbolj ideološko, ne? In potem se ni presenetljivo, da se mu jetniki, ne, pravzaprav zoperstavijo, to je njena argumentacija, ne? To, mislim, to, ne, ni nujno to samo hotena nevednost, da ne želijo vedeti, ne? Gre mogoče lahko čisto za to, ne, da se zdravorazumsko temu, ne, idiotu Don Kihotu, ne, ki tam zdaj nekaj razlaga, neko modrost, pač zoperstavijo. No, lahko na ta način to razumemo, ne, ampak po drugi strani se mi vseeno zdi, da je v prispodobi v votlini dokaj jasno, kaj je problem. Problem je v tem, ne, tudi pustimo sploh, bom rekel, epistemski status te novice, ki pride v votlino. Poanta tam je preprosto ta, če pride do neke novice, do neke informacije, kot rečeno, pustimo sploh vprašanje, ali je resnična ali ni, ampak če je ta informacija taka, da zatrese družbene hierarhije, ali pa nek ustaljen način življenja, potem je to nekaj, čemur se bodo ljudje pač preprosto uprli. Ne bodo hoteli slišati
za to informacijo. Ne. Zakaj? Kot rečeno, v prispodobi o votlini je jasno navedeno, zaradi tega, ker si podeljujejo nagrade, časti delijo na podlagi tega, kdo najbolj uspešno prepoznava redosled senc in tako naprej. In zdaj, če nekdo pride in reče, hej, se pa te sence so v bistvu samo sence, to sploh je čisto druga kategorija od prave resničnosti in v bistvu vzame te družbene privilegije. Ne? In taka novica je pravzaprav nekaj, kar grozi, da bo zamajalo družbeno strukturo. Zaradi tega o njej ne želijo jetniki nič slišati. Ne? In skratka, to imamo pri Platonu, ne, prvič se pojavi skratka ravno ta ideja, da, ne, in tudi dejansko vidimo, ne, če beremo Platonove dialoge, se nasprotniki pogostokrat hočejo izviti iz Sokratovega primeža, ne, ker začne tam, se ne vem, ker je boljši izraz kot grindati, ne, po angleško, ne, se želijo, ne želijo sprejeti zaključkov, kateri vidijo, da argumentacija gre. To je pravzaprav mišljeno z hoteno nevednostjo. No, potem je ta pojav v resnici tudi prisoten pri Aristotelu, ampak v neki manjši meri. Potem ga pa zasledimo pri svetem Avguštinu, ne, v izpovedih, ne, tam, ker pač Avguštin prosi Boga, da mu da spoznanje, sem ne še takoj, ker zdaj bi še rad malo užival, ne, in grešil. Tako da tam je očitno prisoten. Prisoten ta moment tega, ne, da ne želim v resnici vedeti, ker bi to pomenilo, da se moramo odpovedati grehu. In ta moment, prav hotena nevednost, tudi z tem imenom, ne, pa nastopi pri Tomažu Akvinskem. On ima pa eno res zelo zanimivo analizo hotene nevednosti, no, ker pač nekaj filozofov danes v publiki, bom to tudi zdaj povedal, kakšna je ta. Namreč presenetljivo pri Akvinskem je, da se loti sploh obravnave hotene nevednosti. Zakaj? Zaradi tega, ker nevednost je za Akvinskega ne bit. In ne bit kot taka ne mora ničesar povzročiti. To je osnovna ideja tomistične filozofije. Bit je, ne biti ni, in kako je lahko nekaj, kar ne obstaja vzrok česarkoli, ne? To je ta velika dilema, ne? Kako je lahko nevednost vzrok greha. No in potem Akvinski reče tole, ja, na podoben način, kot če umaknemo steber, povzročimo, da hiša pade. Ne? Se pravi, odmik nečesa, če vzameš vednost, lahko to povzroči grešenje. Ne? In tako ima potem celo analizo tega, kar imenuje ignorancija voluntarija. Ne? Se pravi, prav hotena nevednost. In jo obsodi z moralnega vidika in reče, ja, če nekdo ne želi vedeti zato, da bi lahko naprej grešil, kar je točno ta primer okoljske etike živali, potem je to obsojanje vredno. No, in 4 različne analize v resnici hotene nevednosti ima v skladu s tem svojim scholastičnim pristopom. Tako. No, zelo zanimivo mesto je pač v resnici Akvinski. Dobro, zdaj sem že malo dolg, tako da bom skrajšal zgodbo. Joseph Butler je nekdo, ki sem ga na novo odkril pri tem svojem pregledu zgodovine hotene nevednosti. Napisal je 3 pridige, to je en anglikanski škof, napisal je 3 pridige prav o hoteni nevednosti in on štarta res z takim pristopom, ki je meni zelo blizu, ne? Miren sen krivičnika. Ne? Vsi mislimo, ne, da če si pošten, pa lahko po noči vse mirno spiš. Ne, ravno nasprotno. Ne, človek, tisti, ki res konkretno greši, ne, bo žagal, ne, bo smrčal, spal mirne duše zaradi tega, ker samega sebe najprej preslepi. In potem ima to zgodbo, ne, mislim, da je kralj David, ne, svetopisansko, ko kralj David si zaželi ženo, ne, od koga že sem pozabil, čigavo ženo, in potem tega ne naroči, da tega pošljajo vojno v prve vrste, zato da tam umre, da se lahko on z to vdovo potem poroči, ne. In potem en prerok pride in pove zgodbo, ker je v bistvu ista zgodba, ne,
jo pove Davidu, ne, in David takoj obsodi tega, ne, kako je pa ta ravnal, ne, grozno, ne, proti z njim linčamo ga, in potem mu ta prerok reče, no, veš, to si ti, ne, kako, ne, ja, pri sebi pa tega momenta ni prepoznal David, ne, zaradi tega, ker je tako interpretiral svoje ravnanje, ne, in to pravi Butler, ne, da to počnemo, ne, in dal na koncu en zelo praktičen nasvet, ki je res, zato mi je tako zanimiv, pravi tole, ne, če se nikoli samega sebe ne ujameš na laži, to pomeni, da si zelo globoko potopljen v njej, ne. Tako globoko, da se niti ne ujameš, koliko si lažeš, ne. In prva pot, ne, k ozdravitvi odhotene nevednosti je ta, da si pozoren na svoje laži in jih samemu sebi, jih samo prevari, ne, self-deception, v bistvu, on govori o samo prevari, self-deception, ne, in da si potem postajaš čedalje bolj pozoren na te momente in se tako odrešiš. Da pa še en praktičen napotek je ta, pravi, tako v intimi svojega doma pomisli, kaj bi v svetu povzročil največji škandal, če bi ta vedel o tebi. Ne? In začni tjarovati, ne? O tem se potem sprašuj in boš takoj videl, ne? Kje nastane ta nelagodnost pri sebi, ne? Kako ti deluje, ne? Ta hotena nevednost, samoprevara, kako se pravzaprav sam bežiš pred tem dejstvom o sebi. Tako, no, potem so še tu številni drugi avtorji, bom zdaj končal, da ne požrem preveč besede. Rekel bi sem tole, dve liniji hotene nevednosti sta skozi zgodovino. Ena je ta, ki se začne s Platonom in gre naprej, to je tale družbena, tako rekoč, ki se potem poveže tudi s problemom ideologije, kajti ideologija naj bi bila ravno ena taka kolektivna hotena nevednost, recimo. Druga je pa ta bolj intimna, na individualni ravni, ki pa teče od Avguština, recimo naprej, pa potem Kierkegaard, pa tudi Heidegger, ne, seveda bolj eksistencialistična. Sta pa te dve glavni niti pa sta prisotni tako rekoč skozi vsa zgodovinska obdobja duha filozofije. Hvala, Tomaž. Zdaj, nekaj malega si govoril že o, recimo, grehu, o zanikanju vednosti, o lastnem nekem grehu in tukaj lahko hitro potegnemo povezave recimo na etiko in moralo. Pa bi se mogoče Gašper obrnil nate, pa bi te na podlagi tega zbornika, ki ima naslov Etika danes, vprašal, zakaj naslov Etika danes, zakaj ne enostavno etika? Zdaj, kje je tu etika kot neka komponenta družbene komunikacije, se pravi, je o tem sploh smiselno govoriti in, kot sem rekel, zakaj si se oziroma sta se odločila, da etika danes in ta družbena komponenta komunikacije, kje je tukaj ta etični moment? Ja, hvala. Zagotovo, tukaj smo že samim vprašanjem zajeli pravzaprav eno bistvo, ker danes je jasno danes označuje neko zelo specifično obdobje, ki ga živimo, ki ga poznamo, v katerem smo in katerem vemo, da so se zgodili določeni pretresi. In jasno je, da tudi zbornikom, to bi že na prvi točki vedel, smo želeli opozoriti na ta gibanja. Ne gre tukaj zdaj za neke dolge razprave o recimo neki zgodovini etike. In na nek način to, kar Tomaž recimo opaža v svoji hoteni nevednosti, to bi lahko rekel, to so stvari, ki zagotovo imajo svoj etični odmev, ne? In tako tudi politični v končni fazi. In na to, kar smo recimo zdaj, sama geneza tega, jaz ne bom tako dolg, da bi zdaj šel ravno z njim, ampak zagotovo bom rekel tako, ne, po eni strani je danes tukaj označuje nekaj, kar je bilo specifično vezano na samo genezo tega učbenika, zbornika, ki je nastal kot posledica pravzaprav nekega vse slovenskega simpozija, ki smo ga pri Slovenskem filozofskem društvu imeli zdaj že 3 leta nazaj, ne?
In je bil pravzaprav precej, se mi zdi, dobro sprejet in smo kar nekaj, da rečem, takih zanimivih izhodišč potegnili iz njega in poskušali to tudi razviti. Se pravi, tukaj je šlo za nekaj relativno enostaven razlog, neka želja potem, da mi oplemenitimo neke debate, pa jih tudi naredimo, recimo spremenimo v neko trajnejšo obliko. To je nekaj enostavno. Drugo pa je, da smo že samim dogodkom, ki smo ga takrat poimenovali, v bistvu pravno Tomaž, ki je z vami avtor tega izraza, pravzaprav, mesto etike v družbi. Kar smo se pogovarjali je takrat, kaj je specifično mesto, kje se lahko pozicionira etika v družbi. Zdaj, tipično, prvo, kar nam pride na misel, je, kdo govori o etiki, kdo je tisti, ki nas lahko uči o etiki. Recimo, ali so filozofi tisti, ki imajo edini na nek način avtoriteto. Danes pogosto slišimo izraz avtoriteta, ker je zelo, da rečem tako, zdi se mi, da iz leta v leto, pa to bomo mogoče tudi kasneje v debati se še tudi dotaknili, je ravno ta vprašanje kompetentnih avtoritet, se pravi kompetentnih strokovnjakov na določenem področju vse bolj pomembno. In v času COVID-a veste, da se sklicujejo tako recimo zagovorniki kot nasprotniki cepljenja na določene avtoritete, ki jih potem preizprašujemo. In na nek način tukaj gre zelo pogosto za vprašanje etike. Etika danes je tako rekoč povsod. In pravzaprav je ključno, z leti se mi tudi, recimo, če spremljamo aktualne razprave, ne samo v akademskem prostoru, ampak tudi popolnoma, da rečem, tako nekem vsakdanjem, da rečem, tehničnem diskurzu, v nekem diskurzu, recimo, na ravni inženirja, na ravni, seveda, v končni fazi, jasno, politike, se vedno znova vzpostavlja izraz etika. In kar vidimo je, da etika na nek način so tudi recimo v ZDA, na splošno v celotnem svetu, po samem to globalizaciji, sprejeli, da je etika neka ključna sestavina družbe. Ampak, ko pa mi poskušamo preideti iz enega pojma neke splošne ljudske etike, ki je pogosto to, kar bi lahko rekli, recimo v filozofskem diskurzu, najraje aplikativna etika. Ko preidemo iz teh malih etik in iz recimo nečesa, kar vzpostavlja pogoje življenja, obstajanja, pa ne nazadnje tudi samega recimo razvoja tehnologije in tako dalje, ko preidemo pa na neko raven dejansko neke normativne etike ali pa recimo na neko vprašanje etike same, se pravi neke epistemologije etičnega nasploh, na ravni metaetike, takrat pa so to recimo področja, ki pa ponavadi kar malo prepustijo filozofom, da recimo zdaj filozofi lahko govorite o tem, ne vpliva na nas. In kaj se zgodi tle, je, da imamo tukaj pravzaprav dve etiki na nek način, da rečem. Na eni strani kot etika kot nek sistem, da rečem tako nekega predvsem razmišljanja ali pa nekih sistem družbenega, recimo družbenih razmerij, ki recimo omogočajo prebivanje na račun, da rečem, nekih ustaljenih sprejetih norm ali pa recimo zateženih. Na drugi strani pa seveda govorimo o etiki kot o nekem zelo specifičnem filozofskem diskurzu, ki je pogosto zelo odmaknjen od družbe in na ta način pravzaprav je to veliko vprašanje, kdo potem je tisti, ki je sploh kompetenten, kdo je tisti, da je kompetenten, da omogoča neko aplikacijo na tej ravni. In to je bilo eno vprašanje, ki nas je zelo zanimalo. In mislim, da večina prispevkov že, kar se tudi kasneje v zborniku vidi, je pravzaprav poskušala nekako odgovoriti na to vprašanje, ali recimo nekdo, ki bo učil, ki bo predlagal etiko, ali mora imeti neko znanje, mora imeti neke kompetence, mora imeti neko poznavanje zgodovine etike in tako dalje. In na nek način, kar smo že takrat sprejeli in kar mislim, da se tudi teka zbornika, čeprav so prispevki zelo raznoliki, se poznate, vsi poskušamo nekako aktualizirati vprašanje, kdo je v današnji družbi tisti, ki je. In to je zelo pomembno vprašanje, ne samo iz stališča, da recimo neke profesionalne etike, če se temu lahko tako reče, ampak tudi stališča recimo nekega političnega življenja danes nasploh. Kajti na nek način se zdi, da tisti, ki obvladuje, ki je v nekih etičnih komisijah danes, da na nek način je tudi tisti, ki, da rečem, sploh v novih medijih, kot je internet in tako naprej, vzpostavlja neke pogoje vsakdanjega življenja in ki tudi omejuje. In kot bomo o tem kasneje povedali, tukaj je zagotovo povezave kar nekaj med samim, recimo, etičkim diskurzom in med neko politično komunikacijo. Kar se zdi, da je včasih, ko smo vedno bolj, recimo, ko življenje je vedno bolj vzpostavljeno, recimo, na podlagi nekih kratkih zapisov na Twitterju,
da je še toliko bolj pomembno. Tako da etika tukaj na nek način vstopa zagotovo ta problem etike v diskurs recimo z drugimi normativnimi sistemi, kot je recimo pravo, kot je politika, in na nek način se ravno tukaj išče potem to njeno pozicijo, mesto v družbi. Ne. Tako da to bi bil mogoče ta razlog, zakaj ne etika nasploh. Zato, ker mislim, da etika je itak en pojem, ki je bil že doslej v zgodovini praktično, bom tako rekel, ne. Ko smo pričeli s tem, kar je Tomaž že kar precej govoril, rekel je, na nek način je bilo že od začetka samega razvoja zahodne, jasno, filozofije, vprašanje tudi hotenja nevednosti zraven. In istočasno je bilo seveda vprašanje etike, ne, Sokrat sam je recimo njegovo prvo vprašanje so bila to, kar bi danes rekli, etiška vprašanja, ne, in na nek način tudi Grki sami niso zares ločili, ne, seveda je govoril, seveda se je, ampak recimo za Aristotela je etika bila popolnoma istovredna na nek način, ali pa je stopala nujno z roko v roki s politiko, ne, in sama Nikomahova etika, ne, danes bi to mogoče poskušali nekako popredalčiti v neko politično etiko, ampak v praksi, kaj se je šlo za to, ne, to je bilo pač vprašanje o nekih družbenih normah, vprašanje prebivanja med sabo, vprašanje predvsem človeškega življenja v družbi. In ja, mislim, to bi bilo zdaj to vprašanje, ne, in kar je še drugo odgovor, ne, kot sem rekel, to je mogoče prva misel, ki je bolj neposredna. Druga je pa ta, da na nek način, jaz sam izhajam tudi iz hermetične šole, ne, na nek način zagotovo do mere, čeprav Sepet sem ukvarjam sicer s kritično teorijo, ampak kar je moja težnja, recimo pri tem je, da vedno znova tudi izpostavljam pomen aktualizacije in pomen, recimo, da rečem, nekega izpostavljanja konkretnih okoliščin ob sami interpretaciji, recimo, splošnih filozofskih pojmov. Kaj hočem s tem povedati je, da vedno znova, ko mi interpretiramo nekaj, ko razmišljamo o nečem, ko razmišljamo, ko beremo tudi nenazadnje novice in tako naprej, že pri sami interpretaciji mi na nek način poskušamo zadevo aktualizirati v naši glavi, pa jo recimo vzpostaviti v neki jezik, v neko okolje, ki ga mi razumemo. In mogoče se bomo malo kasneje dotaknili, da to seveda vzpostavlja specifičen etičen problem po sebi. Po drugi strani pa kaže, da to pravzaprav naše razumevanje je vedno vezano na neko družbo, tradicijo, v kateri smo bili vzgojeni, v kateri smo živeli, v kateri smo prebivali. In ključno pri tem je, da na nek način je tudi etika, ne, recimo Michael Walzer je v 80-ih pisal, začet 90-ih, pardon, je bilo to delo, ne, Taken the Norms, ne, kjer je v bistvu govoril, da na nek način etike v družbi, ne, pa tako kot samega političnega, recimo norm, ne moramo razumeti brez tega, da bi mi obravnavali tudi neko skupnost za tem, pa nek naravni razvoj vrednot v skupnosti. In lahko govorimo o nekih splošnih univerzalnih normah, kar se bomo kaj še dotaknili, ampak to ne pomeni, da pa ne obstaja neki, kot je on imenoval, thick layer of norms v posamezni družbi, se pravi thick layer of values, ki vzpostavljajo temu, to, kar je Habermas recimo govoril, neke estetsko-pragmatične vrednote v družbi. In s tem hočem povedati, da ne glede na to, da mi lahko iščemo znotraj etike, pa da je vendarle recimo v nekem zelo takem preprostem, da rečem po neki taki zelo pavšalni razlagi bi bila recimo etika seveda tudi raziskovanje možnosti obstoja nekih, da rečem, trajnih norm in nenazadnje težnja recimo sploh pri kognitivistih znotraj etike je bila seveda vzpostaviti ali pa recimo raziskovati ali pa naravno pravnikih neke norme, ki so univerzalne, ki veljajo praktično preko časa in okolja našega. Ampak etika sama po sebi recimo pa ni samo to, ne, in znotraj etike se mi vedno znova moramo na nek način nasloviti na zelo konkretno življenjsko doživljanje. Ne. In to je pravzaprav tisto, kar je najtežje, ne, ker ne živimo v neki abstrakciji sveta, ker praktično tudi naš proces razmišljanja, ko mi razmišljamo, mi nikoli ne razmišljamo v čisti abstrakciji, mi razmišljamo na podlagi besedišča, ki smo ga sami, da rečemo tako, pridobili od naših staršev, od tega, kar smo brali, v okolju, v katerem smo živeli, nikoli nismo nekaj izven prostora in časa. In tudi to, pravzaprav o etiki ne moramo govoriti, brez da bi govorili o etiki danes. Ne? In to se mi zdi, da ne samo, da je najlažje, da je tudi najbolj fair, da sam napomnim. Ja, zdaj, jaz bi tukaj pri tem nekaj si se sicer že navezal na to, ampak kam bi na tem mestu lahko umestili, mogoče tudi se navezuje na trenutne čase in na trenuten diskurs, sam pojem družbene komunikacije. Recimo morda tudi družbene komunikacije v navezavi na laži, na prevare, morda tudi kaj v tej smeri.
bi nam želel povedati? Ja, mislim, že prej, ko je Tomaž govoril, sem na ene dveh mestih, kar malo rekel, tukaj bi bilo fino še eno intervencijo, ne proti Tomažu samem, ampak zato, ker se mi zdi, da je to zelo zanimiva tema in da je, ko se enkrat začne, da je vredno mogoče še malo naprej izpostaviti. Mislim, da zdaj v tem trenutku smo, da rečem, v nekem takem obdobju, ki ga jaz se sam trudim, no, tudi z mojimi zadnjim delom to govorim, da smo v nekih okoliščinah, ki ne bom nujno rekel, da so zdaj izjemne. Nočem zdaj tukaj vzpostavljati neko idejo izjemnega stanja, kot v njej recimo piše Agamben in tako dalje. Ne mislim, ne govorim o tem. Kar jaz govorim je, da zagotovo smo v nekem času, ko predvsem zaradi tega množstva informacij, zaradi tega, recimo, da rečem, tega, kar je tudi Tomaž omenil, zaradi skoraj bombardiranja z različnimi informacijami, z različnimi, da rečem, tako političnimi kot znanstvenimi, kot karkoli, ne, recimo z tega, da imamo pravzaprav možnost, da praktično ta trenutek gremo na internet, preberemo eno stvar, za katero bi bilo prej potrebno raziskovati leta in leta, mogoče v knjižnicah, ne. In jaz sam seveda kot mlajša generacija seveda nimam izkušenj s tem, se spomnim, ko mi je nek soigralec pri rekreativnem namiznem tenisu govoril, ko je pisal doktorat pred recimo 30 leti, ne, da je bilo pravzaprav tisto raziskovanje, tisto, kar se bali, da je rabo 3-4 leta, da je sploh raziskoval, da je sploh pridobil prve pravzaprav knjige za to, ne, da je praktično se vozil v Nemčijo, Avstrijo, saj verjetno tudi mogoče vi poznate te primere in tako. Mislim, to ni zdaj nekaj posebej pomembno, mislim samo po sebi, ampak kar govorim pa o tem je, da pa zagotovo v tem trenutku imamo informacij na nek način skoraj preveč. In mogoče je tukaj, da zdaj takoj povem, vprašanje je ravno predvsem nekega političnega vodstva se prav nujno potrebno. In tukaj bi se spet navezal na to, kar je Tomaž rekel, nekdo je pravzaprav tisti in nekdo je tisti, ki tudi nekako vzpostavlja pomen teh informacij. Nekdo je tako tista avtoriteta, ki recimo nekako naredi selekcijo. Ker danes ni več problem v manjku recimo različnih, da rečem, znanstvenih informacij nasploh, samih, da rečem, tako nekih raziskav. Raziskav je ogromno, ne? Problem je, ker so pogosto kontradiktorne, problem je, ker so pogosto problematične, problem je, ker so pogosto ideološke ali pa recimo na nek način tudi same po sebi so recimo bile spisane, se pričajo nekega političnega cilja in tako dalje. Problem seveda je selekcija in tukaj so pač, da se sekundo še mogoče lotim, tukaj da je recimo ravno to vprašanje, ne, ko sem prej govoril o etičkih komisijah, je ravno ta selekcija, kdo je tista avtoriteta, ne, kaj ne bojo ustrezne kvalifikacije, ne, to so stvari, ki nas zagotovo zelo zanimajo, ne, in na ravni recimo politike pa ta zadeva ne pride, ni samo vprašanje recimo toliko akademsko, se pravi akademskega življenja in posameznikov znotraj akademije, ampak se pogosto seveda pride se veže na vprašanje seveda neposredno političnega garniture družbe, v kateri smo. Tako da, tukaj, kar bi rekel, ne, da zagotovo politična komunikacija, tako pa, kot si sam rekel najprej, predtem gremo mogoče bolj specifično politično, družbena komunikacija je nujno zvezana z obstojem recimo neke ustrezne selekcije, da rečem, nekih družbenih struktur in tako dalje in samega razvoja akademskih raziskav in tako dalje, vplivajo še množstvo drugih reči, ampak zagotovo rečemo, da na tej ravni pridemo že do ene pomembne točke, ki je zelo pomembna. In potem Tomaž omenijo recimo ideologijo. In zdaj, da bi se mogoče navežem na tisto, kar je, bom zraven povedal, kako lahko povežemo te pojme. Ko je prej govoril recimo o tisti kritiki, ki je dobil, ne, da stoji v ideologiji. To je v bistvu znotraj kritične teorije, je to pravzaprav zelo znana, da rečem tako skoraj en tak paradoks je, no. Zelo znana neka miselna, bom nekaj problem, ne. In sicer potem, ko je Mannheim, ki je bil zelo pomemben raziskovalec ideologije in utopije, ste mogoče že slišali, nemški sociolog, on je pravzaprav, po njem se nekako imenuje, oziroma Gertz, nek antropolog ameriški, je imel Mannheimov paradoks. Sicer Mannheimov paradoks govori o tem, da recimo nekdo, ki govori o ideologiji, pa da je recimo ideologija vse razsežena, zaradi tega, ker ideologija v takem pomenu, ki jo najpogosteje uporabljamo, preprosto pomeni nek, da rečem, neko širje, a pa nek simbolni sistem, simbolni sestav, ki pravzaprav na nek način vzpostavlja družbeno vez, ki vzpostavlja neko družbeno integriteto znotraj seveda ideje, znotraj recimo, da rečem, nekega prešitja z idejnimi komponentami. In kar je bila njegova poanta je, da dokler smo znotraj tega, je pravzaprav nemogoče reči, kje pa pravzaprav je tisto mesto vidnosti, da mi lahko rečemo,
da mi lahko drugim učitamo, ne, da so znotraj ideologije. No, tako, da mogoče malo drugače še razložim. Ne. V Tomaževem primeru bi bilo to, ne, recimo, če ti govoriš o hoteni nevednosti, kako ti veš, da ni? Ne? Sej ti si lahko tudi, recimo, zaradi tega, ker si že tako pleten, ker si od rojstva v tej ideologiji, ker so te že tako učili, ne, ti lahko samo misliš, da si zunaj. Ne. To je bil pravzaprav en tak paradoks, ki jih je na nek način zelo dolgo, ki je na nek način tudi botroval celotnemu temu novemu zanimanju v kontinentalni Evropi za razvoj, in tukaj se bom pa zdaj vrnil, vprašanja jezika, pa pomena jezika pri samem razumevanju etike, pri samem razumevanju družbenih odnosov in tako dalje. Ker kar je bilo, ne, to je bilo v veliki meri sproženo že z delom, pa recimo s tem, ko je recimo se znotraj Oxfordske šole Austina in predvsem ne, J.L. Austina in njegovih naslednikov, ki so ne nazadnje v marsičem sedeli tudi v Wittgensteinu, ko smo ga danes že omenjali, ko se je predvsem začelo razvijati ta pomen recimo performativnosti jezika. In kako pravzaprav jezik ni samo neko orodje, ali pa ni samo neko, da rečem, sistem nekih trditev, s katerimi poskušamo, da rečem tako, ponazoriti naše misli, pa s katerimi jih postavljamo, ampak obenem ima tudi izrazito neko, se pravi neko funkcijo, ne, se pravi ima nek odraz, vzpostavlja neko dejanje. Ne? In njegov klasičen primer tega, ne, je to, ko recimo se poročimo, ko nekdo reče, zdaj sta poročena, to istočasno je sicer trditev o tem, da sta poročena, ta par, ne, ampak po drugi strani pa tudi naredi neko dejanje, s tem jo poroči, ne, naredi nek akt. In to je sprožil eno celo novo zanimanje za nek jezik, ki ni več neko samo orodje, ki ga moramo in abstraktno raziskovati, ampak nas zanima jezik kot nekaj, kar ima zelo dejavno funkcijo v našem življenju. Ne? In malo pejorativno so to imenovali pravzaprav celotno to zanimanje šola navadnega jezika. Kar je majčkeno problematičen pojem bil, ne? In danes je mogoče sprejeti malo negativno, ampak je pa bila dovolj pomembna in je dovolj vplivala, ta šola je vplivala tako recimo na manjši sicer, ampak na določen del, recimo francoskih poststrukturalistov, recimo Lyotard, recimo, pa na drugi strani pa še toliko bolj na drugo in tretjo generacijo kritične teorije, se pravi frankfurtske šole. In ta je potem razvila zares nov interes v neko filozofijo, etiko diskurza, etiko komunikacije in to. In ključno, da se tukaj vrnem, je bilo ravno to vprašanje ideologije. Kako omogočimo, da je lahko nekaj izven ideologije? Kako mi lahko se postavimo na mesto, če smem tako reči, Tomaža, ki zares govori o tem z neko vednostjo. Ne? In tukaj Habermas recimo piše, je pravzaprav celo življenje iskal to mesto. To normativno Arhimedovo, tisto točko, se pravi tisto mesto nič, tisto točko vidljivosti, iz katere bi videl. In to je pač eno vprašanje, ki se mi zdi, da je izredno pomembno in ki je od takrat naprej sploh v akademskem diskurzu nujno povezalo etiko in komunikacijo v družbi in v končni fazi seveda tudi preko same ideologije politično komunikacijo. Tako da tukaj se že, to je bilo nekje v 60-ih že, in zdi se mi, da danes smo pa res prišli na mesto, ko se nam zdi, da pravzaprav jezika sploh ne moramo več razumeti kot nekaj abstraktnega, kot nek logički sestav, ki pravzaprav deluje izven nekega vsakdanjega delovanja, ampak je nekaj, kar je pravzaprav, kar je postalo že orožje v rokah, ne samo orožje, ampak kar je postalo orodje, nekega izoblikovanja same lastne identitete sploh. In raziskujemo ga zdaj bolj na tej ravni. In se mi zdi, da tukaj na tej točki jasno je etika nujno povezana z samo družbeno komunikacijo. Tako da to malo so te luči, malo. Hvala, Gašper, očitno svetloba sodeluje pri naši debati. Zdaj, jaz bi morda, ker se že bližamo počasi zaključku naše debate, ne sicer še tako hitro, ampak čas hitro mine, bi morda obema zastavil isto vprašanje oziroma isto izhodišče, pa me zanima vajin komentar na to, ker zdi se mi, da moramo v sedanjih časih izpostaviti tudi nek moment, ki se mi zdi, da je pomemben in ga je treba tudi javno prediskutirati in ga osvetliti. To je ta nezaupanje znanost in bi morda zdaj etika, moralni diskurs, hotena nevednost, včasih družbene razklanosti
na podlagi nezaupanja v znanost. Pa bi morda prosil najprej tebe, Tomaž, za komentar, pa še potem tebe, Gašper. Ja, no, hvala. Zdaj za to vprašanje nezaupanja v znanost. Jaz bi vendarle, Igor, če smem, samo se vrnil k temu etika danes. No? Vseeno bi rad to še malo kontekstualiziral, ker je bilo pač to vprašanje naslova te knjige in to, kaj je bil tam pač ta izvorni problem, ki sem ga jaz naslovil za tem sestankom, na katerem so sodelovali tudi nekateri, ki potem niso recimo v zborniku, ne? To so celo posnetki, tudi na spletu si ga lahko gledate, Mesto etike v družbi, vem, da Friderik je danes z nami bil tam. Šlo je preprosto za ta problem. Ne? Vsi govorijo o etiki, ne? Etika je na pač ustnicah vseh. Ne? Zdaj, eno je to vprašanje, ki ga je omenjal Gašper, kdo je pa potem zares mogoče avtoriziran, ne? Vprašanje avtoritete, vednosti. Zdaj, neko drugo vprašanje, ki pa je malo različno od tega, pa je preprosto disciplinarno. Ne? Psihologi si ne zastavljajo tega vprašanja, ali so oni zares kompetentni govoriti in svetovati o psihologiji, ampak imajo zakonsko zaščiten poklic. Enako velja za pravnike, enako velja za varnostne inženirje, ne? Enako velja za zdravnike, enako velja za farmacevte. Zdaj pa, etiko pa vzamejo filozofiji, potem pa s prstom kažejo na filozofijo, da je odvečna, da nima kaj zapovedati. A vzamejo ji etiko. Čakajte malo, etika je filozofska disciplina. Ne? In potem vidiš, da v resnici ti ljudje, ko govorijo, ne poznajo osnovnih osnovnih v resnici pristopov ne kima nam cel čas. Osnovnih pristopov v etiki, ne? Sploh ne vejo, kaj je konsekvencialistična etika, kaj je etika vrlin, kaj je utilitarizem, recimo. Ne? In zastavi se vprašanje, ali je to fair, ali ni tako, da ne bom rekel, da bi moral filozof imeti ekskluzivno pravico, ne, etik, govoriti o tem problemu, ampak zastavi pa se, mislim, da zelo kredibilno vprašanje, ali ni tako, da bi filozof vse nujno moral biti zraven pri teh debatah, ne? To je ena dimenzija, ki sem jaz upal, da jo bomo nagovorili in mi smo imeli tudi nadaljevanje tega in sicer mesto kritičnega mišljenja v družbi, kjer je pa enaka zgodba, samo da tokrat gre za vprašanje logike. Ne? Tu se tudi naenkrat imamo psihologe, imamo različne te učitelje nastopanja, govorništva, ki se počutijo nekompetentne govoriti o tem, kaj sploh je kritično mišljenje. Priročnike imamo in tako naprej, filozofa pa spet nekje. Ne? Skratka to, ne, mislim, da je to nek problem, ki je na široko prisoten v družbi, ne? S filozofijo se kar tako malo pomete, ne? Vam povem, ne? Celo to si priča, ne? Vidiš, da se hoče nekdo habilitirati v znanstveni naziv docent z področja filozofije, zato ker je dvakrat pokomentiral nekaj o nekem čistih stvari, pa kot filozofija sve proče, ne? Kar je zelo problematično, ne? In pravzaprav smo to hoteli nasloviti, ne? Nasloviti z tem sestankom, ne? Ki ta stvar ima pa še eno hrbtno situacijo, o kateri sem pa tudi sicer enkrat že govoril ravno takrat, ko so bila s kolegom Bojanom Borsnerjem gosta v Veterinskem dvoru, in to je pa ta problem. Da potem imaš pa ljudi, ki pridejo do tebe kot do filozofa, ti se pa ukvarja z etiko, povej, sestavi mi algoritem za moralno odločanje na mojem problemu. Ne? Pa pride do te nemogoče zahteve, ne? Ko ti nekdo reče, dobro, če si pa filozof, ajde, mi pa sestavi etički kodeks, ali pa mi poštemplej mojo raziskavo, da je v skladu z vsemi etičnimi normami in to je to, ne? Glej, dali ti bomo, 35 ur je preveč predavanj za etiko, dali ti bomo 15 ur, spakaj noter te vsebine, to, da bodo študenti imeli, da so pa tudi poslušali vsebine iz etike. In to je pa drug problem, ne? To totalno, fundamentalno nerazumevanje naloge etike, kaj etika sploh je in kaj moralni filozof sploh lahko ponudi. Definitivno ne algoritmov, ki bojo se odločali namesto tebe. Kar ti lahko ponudi, je konceptualno orodje, s pomočjo katerega si lahko na bolj nazoren način predstaviš svojo moralno situacijo. Da sploh veš, kaj so dileme, s katerimi se soočaš. Da vidiš, kako so se s temi dilemami soočali drugi. Da vidiš, kaj je ena pot, mogoče kaj druga, katera je bolj utemeljena.
To je naloga etika, ne ta, da ti da spisek ravnanja. Ne? In v resnici to so bile te težave, ki smo jih hoteli z tem nasloviti, in težave, ki nikakor ne grejo proč, ampak še samo bolj trdovratno vztrajajo. No, zdaj nezaupanje v znanost. Jaz mislim, da je tu v resnici, to je spet tole, to je živeti skepticizem, to je filozofija na delo. To je preprosto vprašanje vednosti, komu bomo zdaj verjeli. Tako da na nek način ne živimo filozofske probleme, pa se tega sploh ne zavedamo. Zakaj ne? Ker ne poznamo filozofije. Če bi poznali filozofijo, bi vedeli, da so to v resnici vprašanje upravičenja nekih prepričanj. Zakaj lahko znanosti bolj zaupam kot recimo, nekemu almanahu, zaradi verjetno nekih metodologij, ki so v odzadju. Zakaj lahko v enem primeru govorim, da gre za hoteno nevednost, drugem pa da samo za nevednost. Mora obstajati neka dokazljiva razlika. Nekdo verjetno se vede na nek določen način, da mu v resnici lahko je racionalno pripisati vednost, a hkrati tudi izogibanje njej v primerjavi s kom drugim. Skratka, gre za neke čisto metodološke postopke na eni strani, na drugi strani pa za velik paradoks. O tem pa ravno kar pišem tole. Mislim, da recimo ta konspiracisti, teoretiki zarot, to sploh ne gre za homogeno druščino, da se tako izražam, ampak za zelo različne ljudi, nekateri se samo poigravajo s temi idejami, tako kot za horror movie. Mogoče je pa v ozadju neka spletka, mogoče pa ni. In ti ljudje, pazite, to je ta paradoks, s pridom uporabljajo vso tehnologijo, ki temelji na odbranih sodobne znanosti. Skratka, v praktičnem funkcioniranju nimajo nobenih problemov, se zanašajo na to, da bo avto vžgal, na to, da nas bo lift peljal, na to, da bojo delali neka kvantna mehanika verjetno je, mislim, da je na kvantni mehaniki utemeljeno, Martin bo to vedel, tranzistorji, Skratka, ne razmišljajo o tem, ko tvitajo o tem, da znanost ne drži, uporabljajo to hkrati, tako da gre za neko protislovje v resnici. No, imamo pa potem druge, ki so mogoče bolj radikalni, tu pa spet v resnici ta upor znanosti, lahko vidimo hkrati tudi kot upor nekim dominantnim narativom, dominantnim pripovedim in kot pravzaprav to iskanje svojega prostora, nek krik pravzaprav po tem, da najdeš neko avtonomijo spričo recimo nekih prisil, za katere čutiš, da so zunanje. Konkretno, da povem, si pač proti cepljenju, misliš, da je cepljenje pač posledica tega, ker ti hoče Bill Gates stisniti čip, Ta zgodba je tvoja zgodba, ti sam si njen avtor, hkrati izražaš upor, upiraš se, imaš občutek, da zares malo tako poživiš s tem, ko slediš tej teoriji, v primerjavi s tem, da bi pač slepo, rekli so, da se moram cepiti, in pač enostavno ubogal, pač se z vsem strinjam. Na nek način je ta svet malo mogoče po Webrovsko odčaran, ta svet znanosti, racionalnosti, dejstva, da je v resnici težko priti do spoznanja, da je spoznanje vedno malo negotovo. To je recimo ena zanimiva, psihologi eksperimentalno poročajo o tem, da so konspiracisti verjetno zato, da bo oseba verjela teoriji zarote, je premo sorazmerna z potrebo te osebe po gotovosti. Se pravi, tisti, ki ne prenese, da obstajajo neke negotovosti, da kljub trudu, kljub nekim metodološkim zagotovilom se še vedno lahko zmotimo, za takega človeka bo ravno vredno, da se bo odprl teorije zarote. Zakaj? Zato, ker mu ponuja neko trdno gotovost. Tako je in nič drugače. Tako je za to stvarjo in pika.
Tako da mislim, da kar se moramo zavedati pri tem našem odnosu do znanosti, je to, da ljudje nismo prazne posode, v katere bi vlil znanje, kot vliješ, ne vem, vino v kozarec ali pa kot presnameš neke datoteke na USB ključek. Nismo. Naš odnos do znanja je stvar pravzaprav nekega, berlinske epistemologije, nekega spoznavnega značaja. Informacije, znanje ima za nas nek bivanski pomen. Nisem neka nevtralna informacija. In ravno zaradi tega smo nenehno v nekem odnosu do teh informacij. Včasih jih radi sprejmemo, včasih se jim malo upiramo. In zdaj, če osnovna napaka, ki jo po mojem delamo, kadar skušamo komunicirati recimo z konspiracisti, je ta, da mislimo, da bo zgolj recitiranje znanstvenih podatkov rešilo težavo. Ne boje. Zakaj ne? Zaradi tega, ker problem konspiracista je v tem, da teorija zarote, v katero verjame, nagovarja neke njegove psihološke potrebe. In če teh potreb ne nagovorimo, potem lahko kar vržemo proč svoje znanstvene brošure in svoje informiranje. To je ta težava. Vednost ni nekaj nevtralnega, ampak je v bistvu nekaj, kar je človeka oblikuje v njegovem vsakdanu. In če to spregledamo, zdaj ne bom, da me ne bo Gašper kritiziral, šel spet v prispodobo Votlini, kjer je ravno ta poanta, da je izobraževanje pravzaprav transformacija, preobrazba, ne samo neko kopičenje gledanja senc. Če se tega ne zavedamo, da je vednost nekaj, kar ima za nas tudi čisto eksistencialen bivanski pomen, potem zgrešimo ravno ta moment, konspiracista, lažnih novic, nekega gonilca v znanost, in potem tudi praktično nam ne uspe komunicirati z njo ali z njim. Hvala. Zdaj, Gašper, mogoče še tebe izzovem s tem vprašanjem, s tem, da bi dodal tukaj še en moment zraven, to krhanje intersubjektivnih vezi in postvarjanje družbenih odnosov. Kakšno vlogo ima pri tem jezik? Pa bi bilo to moje zadnje vprašanje. Mislim, super, najprej me je kar povabil Tomaž, pa ne bom zares. Kar bi tukaj povedal je, da tisto Votlino, da ne bo tukaj nesporazuma. Jaz to popolnoma in tudi se strinjam točno s pozicijo, ki jo ima Tomaž, čeprav je pa tudi res, da pa danes na nek način tudi filozofi sami pogosto pozabljamo, in to se je bilo omenjeno, da Votlina ravno to, kar je epistemološki, je nujno političen problem. In na nek način jaz se spomnim, ko je recimo Hannah Arendt recimo sama tudi takrat kritizira Heideggerjevo branje, tudi imam v glavi ravno to sliko Votline, kot pravzaprav na tem, da je bil Heidegger slep za pravzaprav politične konotacije in iz tega pravzaprav sicer preko nekih ovinkov, da ne bo rekel, da to neposredno pozavlja, ampak tudi nekako na njegov tisti problematičen, nacističen skoraj da govor, zanesljivo nacističen, pravzaprav potone njegovega že uvoda mogoče v metafiziko, pa potem kasneje seveda neslavnega in zelo žalostnega pravzaprav rektorskega govora najde. To je mogoče res bolj filozofsko, zdaj ne bomo to, ker se vendarle pogovarjamo o drugih rečeh. Ampak se mi pa zdi zelo pomembno. Jaz se pred cajtom se spomnim, ko sem ga zadnje čase, tudi jaz zdaj v monografiji, ki bo išla zdaj še to leto, pravzaprav govorim specifično o razvoju, da rečem tako, ali pa o vprašanju normativnega upravičenja preko teorije pripoznanja. In ena od takih misli, ki sem jo pravzaprav bral da se ne bom dobro spomnil, da se ne spomnim točno avtorja, tako da bi moral pogledati, bil je pravzaprav en interpret Axela Honneta, ki je omenil, da pravzaprav ravno tukaj je treba spoznati na neki točki, da biti razumen ni neka, da rečem tako, lastnost, nekega, da rečem tako, nekega mentalnega stanja ali pa nekega abstraktnega, da rečem, pozicije, ki pravzaprav je ne moramo oceniti, ampak je stvar družbenega pripoznanja. In kar se mi zdi tukaj zelo pomembno pri tej misli je, da izpostavlja, da na nek način pravzaprav to, kaj je primarno določeno kot nekaj, to je pa zdaj neposredno to vprašanje, ki si ga tudi sam postavil, Igor, kar je pravzaprav tisto, kar je znanstveni diskurs, kar je recimo, da rečem tako pravilno, resnično in karkoli. Na nek način je šele sekundarno nujno
a ne, ni prima facie, ne, ni pravzaprav da reče sprejeto kot priča. Najprej zmeraj preide skozi neko sito in to sito so lahko avtoritete, to sito so seveda mediji ali pa karkoli. Ne? In temu smo prav priča v zadnjih 10 letih bili. Ne? Jaz se spomnim, ko se je prvič pojavil izraz recimo postdejstvena pogovorica ali pa recimo ne, ali pa postresnična ali pa kakorkoli smo ga poimenovali, ne, se mi zdi, da na nek način so ljudje kar malo takrat bili še en tak krilatica, ne, ki jo uporabljamo. In ja, se po svoje strinjam, zato ker je bilo tudi zaradi tega, ker je potem, ko čim je prišla tudi v neke bolj mainstream medije, je ta zadeva potem prišla na eno tako zelo ohlapno, da rečem, variacijo tega. Ne? In na nek način je izgubila ene močnejše pa bolj pomembne zgodovinske konotacije, ki jih imajo. In kar je pravzaprav se zatem, ki je skrival v nečem, je nekaj, kar pa tukaj, pa če se sam zdaj najdem na Hannah Arendt, je pravzaprav rekla že Hannah Arendt v nekem sestavku v 50-ih, ne, in pravzaprav jaz sem naletel na njega in sem gledal, in je pravzaprav rekla, da na nek način živimo v obdobju ideokracije. In zdaj ta izraz, ne, ki je mečkaj problematičen, potrebuje mečkaj ozadja, ker to je bilo nek relativno obskurno besedilo, kjer to piše, ampak kar s tem misli takrat Hannah Arendt je, da bijemo v času, ko so ideje same, brez recimo nekega ozadja, neke geneze, brez ničesa. In kar je hotela s tem povedati, je, da recimo velike ideje, kot je pravičnost, mir, pa recimo neke seveda tudi ne nazadnje, tudi vednost, resničnost in tako dalje, da na nek način so recimo predstavljali vedno bolj neke krilatice, s katerimi se recimo družbeno mnenje tudi oblikuje. In na nek način se namesto tega, da bi se recimo gradilo na njihovem razumevanju, in namesto tega, da bi poskušali recimo tudi razkriti probleme, da jih postaje vedno bolj neke vrste ščit in ukalupljajo. Ne? In to je na nek način postalo z internetom še toliko bolj pomembno. Zaradi tega, ker na ta način recimo so se pogosto recimo neki medijski izrazi so se zelo skrajšali, recimo ne samo v neki fizični obliki, ampak tudi priprava in tako dalje, ker je vedno več tekmovanja za novice, tekmovanja za recimo prikaz nečesa in tako dalje. In se mi zdi, da na nek način ta pripoznanje tega, kar sem pred časom rekel, da je pravzaprav biti razumen v družbi, je postalo recimo seveda vedno bolj vezano na to, koliko pravzaprav se lahko približamo tem idejam, ki pravzaprav plujejo v sebi. Ampak catch pri tem ni v tem, da bi pravzaprav bilo kaj narobe v tem, da se gonimo za pravičnostjo, da iščemo. Absolutno je to način neustrezen. Problem je v tem, ker na nek način pravzaprav ta pravičnost kot taka niti ni diskutirana, pa niti ni aplicirana na okolje. Obdobje, svet, v katerem mi živimo, se spreminja in norme se tudi spreminjajo. Meni je osebno bilo zelo problematično recimo brati zadnja dela od Axela Honneta, avtorja, s katerim se kar precej ukvarjam, ko je prišel iz njegovega iskanja nekih norm, ki bi bile trajnejše, ki bi bile vzpostavljene na človeški antropologiji, pa recimo na njegovem psihološkem razvoju in tako dalje, ko je prišel na neko zelo heglovsko misel, oziroma neposredno heglovo misel, seveda zgodovine idej, se pravi nekaj lahko rečem aktivne, kontinuirane zgodovine, v katerih se nekako sedimentirajo ideje, ki obstanejo skozi čas. Ne? In na nek način tisto, kar smo sprejeli v družbi kot nekaj, kar recimo funkcionira, je tudi že v končni fazi dobro. In to je pogosto velik problem tega, kar je Hannah Arendt nekako omenjala z ideokracijo. Ne? Zato, ker so to neke negibne ideje. Tako kot v pravu, recimo, nek zakon iz leta 1795, ne, pa je recimo Napoleonovega sponika, in to se dogaja. Jaz sem bral recimo o primeru 3 leta nazaj, ko so na podlagi nekega obskurnega nemškega člena v zakonu, seveda v kazenskem zakoniku, kjer so dejansko naredili, seveda ni potem prišla skozi, ampak so jo zavrnili, ampak kjer so naredili obtožbo posameznika zaradi nekega blatenja državnega oblastnika, nekaj takega. Ne? In hočem reči, to je bila zadeva, ki so ljudje pravzaprav pozabili, da je bila v zakoniku, ampak so jo seveda uporabili. In ključna zadeva je, to je zdaj sicer bolj vprašanje prava kot etike, ne, ampak da je pač nujno vedno znova potrebna ta aplikacija. In na nek način iz tega pač preidemo v to situacijo, kjer pravzaprav se zdi, da pravzaprav se ta
težnja potem, da se zadevi mogoče sledi bolj kompleksno, bolj počasi, tako, da vedno bolj preide v neko idejo tekmovalnosti, recimo za neko idejo, ki je za ozadje. In pogosto, recimo, tukaj se seveda, ko pa se pride, se vmeša sama politika, ko se vmešajo seveda še, da rečem, ko se ne nazadnje, ta vedno bolj odprt svet omogoča, da preidejo, zdaj ne bom točno, ker je to zelo veliko posploševanje, da ne bo nesporazumanje, ampak kot recimo Trump, ki tudi omogoča ustrezne politične pogoje za razvoj, recimo nekega zelo specifične govorice, ki sama na sebi pravzaprav vzpostavlja samo še recimo neke gole ideje, ki so pravzaprav recimo same po sebi pogosto že zelo odvezane od nekega, da rečem tako, diskurza znanosti, če hočemo temu tako reči, potem pa lahko imamo eno prvo. In jaz mislim, da za samo genezo neke Twitter politike, kar pa bomo imenovali, tega, kar danes tudi živimo, to ni šlo čez noč. To so pravzaprav pojavi, ki so se začeli pojavljati na nek način že s tem, ko se je recimo nek prostor, medijski prostor zelo na nek način, ne vem, ali je ustrezen izraz, ampak demokratiziral, ko se je recimo ponudila možnost recimo neke neposrednega vstopa v ta svet, ko so recimo ko so predstavili tudi recimo sami uporabniki del tega gibanja in ko je bilo na nek način vedno težje. Včasih, mislim, pri samem časopisu je lažje, časopisu imaš ti zaposlene ljudi, ki so zaposleni, ki se, ne vem, ko pa pridemo v situacijo recimo nekih modernih medijev, pa praviloma recimo imamo neke vire, ki so zelo lahko že problematični in jih je treba pograbiti zaradi tega, ker se ne reče. Vse to se je na nek način dogajalo, ampak se je tako potenciralo, da je pač prišlo že preko tega thresholda, da je bilo to bolj tudi nekako dovzetno za ta spremembo v samem političnem razmerju. In to je sicer čisto druga zgodba. Samo kar hočem povedati je, da zagotovo recimo se je na nek način s tem začel tudi spreminjati sam princip družbene komunikacije. In jaz se spomnim, pred nekaj leti sem bil na workshopu, na delavnici na King's College, kjer smo imeli pravzaprav neko vprašanje, kako pristopiti, takrat je bilo ravno Boris Johnson je pač postal premier v Angliji in veliko vprašanje je bilo takrat recimo, kako pristopiti proti nekim agresivnim, da rečem, protimigracijskim govorom, pa recimo nekim govorom, ki ga lahko sprejmemo in zdaj pustimo zdaj trenutek vprašanje o nekem res normativnem upravičenju, ker je mogoče za kaj več, ampak nekaj, ki nam tudi že zdravo misel pove, da ni dober, da je slab. Nekaj, kar bom preprosto rekel, je problematično, ker neposredno krši pravice drugega, ker neposredno krši recimo nekaj, kar mi predstavljamo, da je pač družbeno funkcionalno. In kaj me najbolj šokiralo je, ko pravzaprav nekako ta profesor, ki je pravzaprav govoril o tem zelo ugledni češki filozof, je rekel, jaz mislim, da na tem trenutku ne moremo tukaj pogledati resnici v oči, avtori, kot je Martha Nussbaum, Judith Butler so recimo v Ameriki predlagali, da bi organizirali neke mitinge. Mi pa moramo pristopiti bolj neposredno do ljudi, tudi kot filozofi. Na nek način poskušam s tem tudi odgovarjati na vso to debato o etiki in mesto etike v družbi in mesto filozofije v družbi. In zakaj je šlo? Zgodba je o tem, da je pač nek prebivalec, ki je pač temnopolt, ki je v najslabšem gmotnem položaju in je pač volil Trumpa. In to je postala neka skoraj igra, ker se to grdo sliši v anglo-ameriški filozofiji. Da so rekli, kako bi filozofi pristopili na to, ali je to sploh vloga filozofov. Na nek način je pravzaprav tudi to politično razumevanje nekoga, ki se ima neko avtoriteto v nekem etičnem prostoru, je tudi pomembno, ker če smo mi prepoznali, da je Trump slab za vse, a ne moramo mi vsaj malo vplivati. Meni se zdi, to je zdaj to veliko vprašanje, ki je bilo pravzaprav v Nemčiji tako pomembno. A so filozofi delno tudi krivi za Hitlerja? To hočem reči, če nič ne naredimo za slabo situacijo, a smo mi krivi za to? A smo mi vsaj zdravi? In to je bil pač govor pri tem. In takrat morate vedeti, to je bilo nekaj let nazaj, ko je pravzaprav še so verjeli, da bo Trump še sprožil, ali pa se je vsaj govoril, Trump bo še vojne sprožil in tako dalje. Sej ne rečem, bil je katastrofalen predsednik, pa mu iskreno rekel, se tukaj nobenega okolišenja treba. Na srečo, kljub zelo katastrofalnemu tudi samemu zaključku samega mandata se vseeno ni zgodilo tako, kot čeprav bo imel še daljnosežne posledice. Ampak takrat je bilo po času, ko je bil res pritisk velik. Pritisk je bil zelo velik na akademsko osebo v Ameriki. In zgodba je bilo tem,
kako moramo pristopiti. No in v glavnem, eni so želeli organizirati mitinge in velika srečanja, kjer bi z ljudmi govorili, komunicirali in jih nekako predstavili, kako je bolje, če recimo vzpostavimo nek liberalni svet, pri katerem recimo je tudi za temnopolte so popolnoma enake razmere kot za nas, ker smo vsi v končni fazi enaki. In v glavnem sledile, ki so tudi znanstveno bile podkrepljene in tako. Češki filozof je pa rekel, ne moramo več se tega. In nekako je bilo to ena misel, kar moramo mi je govoriti neposredno s Twitterjem, moramo govoriti neposredno z napadom na Trumpa. Ker je to edini način, da bojo ljudje, ki živijo v času Trumpove vladavine, pravzaprav poslušali nas. Ker če ne, se nas ne sliši. Če ne, ljudje nas preprosto ne bojo slišali. In zdaj jaz ne podpiram tega ali pa karkoli, ne. Jaz sem pravim, da tukaj na eni točki, kjer smo se znašli, in to se mi zdi, da je pravzaprav ena najpomembnejših posledic obdobja, v katerem smo se znašli. Smo se znašli kot tudi filozof na nek način, ali pa recimo akademik, znanstvenik sami, to se zdi v COVID-u še toliko bolj pomembno. Mora včasih tudi pristopiti čisto mejo akademizma, pristopiti z ljudmi zmeri bolj, ne. Mogoče še eno kratko anekdoto za konec povem. Ker Adorno, ne, je recimo bil, jasno je bil kot eden najpomembnejših nemških filozofov med vojnama in po vojni. In jasno kot nekdo, ki so ga imeli za marksista. Verjetno poznate, ne, Teodorja Adorna, pomembnega kritičnega teoretika frankfurtske šole. In nekako jasno, on je bil kot, on je sam seveda sledil, tako kot je sledil Weberu, tako kot je sledil seveda recimo zahodnim marksistom, je sledil seveda predvsem mlademu Marksu, to je čisto jasno. In na podlagi tega oblikoval svojo filozofijo. In potem seveda je zato postal na radarju, ko je bil ta lov na čarovnice, ne, recimo McCarthyjev lov na čarovnice po drugi svetovni vojni. In je bil seveda na radarju, sploh potem, ko se je preselil v Ameriko, teh protikomunistov, nekako lovcev na čarovnice. Ne. In potem so pred nekaj leti so pravzaprav dali, ker je bil pač kot en glavnih teoretikov, češ da podpihuje mladino, ne, češ da je nek sokratovski skrži vpliv na sodobno družbo. In pred leti so potem dali nekako odpečatili to njegovo raziskavo in je v spodaj pisali, da lahko profesorja Adorna mirno pustijo, ker naredi marksizmu več škode kot koristi. Zato ker tako zaplete pa zakomplicira vse, da noben od tistih, ki bi lahko bil aktiven politično, itak ne more razumeti. Ampak ne, to je ta poanta, ne, kako pomemben je tudi nek način, ustrezen način govorice. Jaz sem da mogoče dal več kosti za glodanje, ker jaz tudi sam ne vem, kaj je ustrezen pristop, ampak kako recimo specifično, ampak mislim, da na nek način se vse navezuje na to osnovno vprašanje, ne, kako pravzaprav moramo pristopiti. Ne. In mogoče še res čisto zadnja stvar, ne, na nek način jaz se zelo tudi sam nekako trudim v tem, da tukaj je vredno poslušati raziskave, ki so seveda ki jih izvajajo kompetentne osebe, ki so preverljive, ki so upravljene v kontroliranem okolju, tukaj neposredno na primeru COVID-a. In jaz mislim, da tudi recimo nekem za nas, ki mogoče poznamo, ali pa ki nas, če smo tukaj to že lahko razumem, no, da je tako, ki nas zanima recimo tudi nek bolj akademski ustrezen pristop, ki recimo težimo k neki čim bolj kompetentni, se nam zdi to nekaj samoumevnega skoraj. Je pa res, da pa seveda po drugi strani pa vemo, da se pa zarote na nek način in s pojavom interneta, s pojavom medijev, se pravzaprav pojavljajo skoraj za vsako stvar. In če so bili DCX najbolj popularna analizanka 90-ih, to že v bistvu pove, koliko si ljudje želijo to, da je nekaj drugačnega. In na nek način že vnaprej pričakujejo. Jaz mislim, da skoraj da ni akademika, ki ne bi pričakoval, da se bojo zarote slej kot prej razvile v pojavu COVID-a. In kar lahko mi naredimo je, da poskušamo res ohranjati neko govorico, pa obenem pa se tudi čim bolj približati ljudem. Kako pa je pa seveda eno vprašanje, ki nas bo še begalo kar nekaj časa, se mi zdi. Hvala obema. Ta naša debata oziroma diskusija je odprla eno ogromno polje premišljevanj, ki se mu lahko prepuščate še doma. Morda, če ima kdo kakšno kratko vprašanje, s kratkim odgovorom, se temu še lahko prepustimo. V nasprotnem primeru bi se vam jaz najlepše zahvalil, da sta prišla. Kaj ne bo res, mislim, da bi vsaj eno vprašanje pa sigurno bo. Mislim, da smo uro pa 10, samo nismo več, ker smo 10 čez začeli. Aha, pa imamo še čas za vprašanje.
daj istočnico za še malo. Ali pa istočnico za... Mogoče imaš ti, to imaš kakšno vprašanje? Jaz jih imam veliko tudi vprašanj. Ampak zdaj, kaj bi pa lahko vas vprašal v tem trenutku, pa ne vem. No, vse eno vprašanje je bilo zastavljeno pač ravno v tem smislu, kaj ljudje pričakujemo od filozofov. Zdaj, če spustimo tisti banalni nivo, da je to filozofiranje in tak naprej, da se s tem ne ukvarjamo, meni skladivi pa bi lahko bili taki in natančno taki. Potem se meni zdi, da je problem v etiki današnjega časa, v kateri ne morete pričakovati, da vas bo nekdo iskal, ampak se mi zdi jasno, da morate nastopiti. Da je ta prejšnja smiselna akademska faza, kar se je spraševalo ljudi, da je enostavno ne ustreza temu času preplavljenem z nekoliko odgovori. In tu se mi zdi, da se navezujemo na to, tisto staromanihejsko pravilo, da je zelo odsotnost dobrega, da je bilo premalo tehničnih informacij, premalo informacij, ki so bile dovolj poudarjene, in da imamo to težavo. A se počutite osebno še odgovornega za to, potem, ko ste izdali knjigo in ste napisali vse to? A je knjiga tisti medij, ki lahko to zagotovi? Ne vem, če jaz odgovorim za začetek, boš ti, Gašper? Ne vem, pa bo enkrat na vas. Jaz bi samo čist kratko repliko, pa te mogoče pustim. Jaz bi čist samo zadnji, jaz absolutno ne mislim, da knjiga je neko zadnji krik, kateri bi ga mi naredili, tudi nikoli nismo niti vtrazno pomislili o tem. Zdaj, tukaj tudi, če boste brali knjigo, ker upam, da jo seveda boste videli, da bolj kot da bi poskušala neko težnjo, ki bi bila splošna, pa imeti neko rdečo nit, poskušamo pač preprosto zelo pokazati različne pristope k razmišljanju. In so res avtori, ki so od teološkega mišljenja do recimo nekega, da rečem, nekega heglovskega pristopa k etiki, do seveda bolj klasične kantovske etike, do vprašanja recimo evtanazije in tako dalje. Hočem povedati, ni zdaj, to stoji bolj neka zbirka nekih, da rečem tako, nekega sodobnega razmišljanja o etiki, ki je pomembno danes in se navezuje na to, kar smo govorili, ni pa nek, da rečem, neko premišljeno delo, ki bi ga naredili na podlagi neke vsebinske sorodnosti v sebi, kako mogoče. To je dobro vprašanje, če moram napisati knjigo sploh. To sem se jaz pri prvi svoji knjigi spraševal, pol leta, sploh ne, drevesa bodo padla zato, da jaz rečem nekaj o okoljski etiki in tako se mi je to že zdelo problematično in je dobra poanta. No, gledajte, jaz mislim, da imamo različne nivoje komuniciranja in tudi filozof mora nastopati na različnih nivojih komuniciranja. Eno so znanstvene monografije, kakršni sta ti dve. Jaz sem slišal od ljudi, karantenozofijo sem prebral, to pa ne vem, to pa je že preveč za mene. Ampak ali to pomeni, da je takšna razprava odvečna? Ne. Zaradi tega, ker je specialistična razprava. Ne verjamem, da bo to knjigo mnogo ljudi bralo, čeprav me preseneča, ker vsake toliko pogledam, kakšna je izposoja, pa so v čakalni vrsti ljudje, to se mi zdi celo lepo. No, gledajte, knjiga lahko, ne rabijo ljudje brati knjige zato, da bi vplivala na nje. Zaradi tega, ker je važno je, da nagovori mogoče strokovno skupnost takšne knjige, kot so to. Potem še koga, ki je tudi strokovnjak, pa mogoče ne čisto samo iz tega področja in potem lahko ima to efekt, bom rekel, navzdol. Gledajte, nihče od nas ni bral Evklidovih elementov, pa vsi se ukvarjamo z evklidovsko geometrijo. No, mogoče je verjetno kdo bral. Skratka, to je en nivo je pač znanstven diskurs, znanstvena debata. Zdaj, drugi nivo so pa takšna srečanja, kot jih imamo ravno kar. Pa tudi, recimo, sej tudi, gledajte, če čisto vprašanje,
Kako naj filozof nagovarja? Ravno zato smo skušali ponovno oživiti slovensko filozofsko društvo, Gašper je trenutno njegov predsednik, da se ravno na ta način približamo tudi neki širši javnosti s pomočjo različnih dogodkov. Od takšnega, kot je bil tale na Slovenski matici 2 leti pa pol nazaj, do različnih pogovornih večerov in tako naprej. Tako da ti nivoji komunikacije so različni. In zdaj je pa tudi tako, kot se je rekel enkrat tale Nobelov nagrajenec za literaturo, da v pedagoški situaciji, v poučevanju je edini, ki se kaj nauči, učitelj. In tudi v resnici večkrat se mi zdi, da pisanje knjig služi temu, da sam pri sebi razčistiš neke stvari, ki pa jih lahko potem diseminiraš tudi na sekundarnih nivojih. Mogoče mi je se nekaj dodalo, ker sem prej se popolnoma strinjam s tem, glede same knjige, mogoče še vprašanje nekaj poprej, mogoče še ni počisto odgovorjeno. Kaj je tukaj, tudi kje je vloga filozofa? Se zdi, da je tudi eno vprašanje, ki se mi zdi, da tukaj vsi, ki ste filozofi, da vam zelo ne radi odgovarjate, ker na nek način je tudi podobno z filozofijo pa še to upal, zato ker njen predmet je na nek način se sklicuje in spogleduje proti, ne bom rekel vsem, ampak deluje res kot neko vezno tkivo, tudi med recimo različnimi profesijami, različnimi pristopi. In nima nekega, da rečem, čisto enostavnega mesta, da ne govorim o tem, da se recimo sam pristop tukaj v Evropi, pa v celinski Evropi, zelo razlikuje od tistega, pa ne nazadnje tudi poučevanj popolnoma drugje, kot je recimo v Ameriki, na ameriških univerzah boste filozofijo nekako videli ali pa se bo vzpostavljala ne kot humanistika, ampak je bojo praviloma kot znanost rekli. In recimo to je bilo tudi že precej, je tukaj te dileme, tega spora, mogoče kdaj drugič med anglo-ameriškim in kontinentalnim pristopom, ampak se dogaja, da recimo nekega filozofa, kot je zdaj ne vem, neki Searle ali pa recimo ne vem, Kripke, da ga bojo predavali, seveda tudi recimo neko logiko filozofsko, pa epistemologijo sodobno in filozofijo znanosti na oddelkih za znanost ali pa recimo za nekaj od splošnih, za samih fakultetah, se pa potem medtem, ko recimo bojo pa nekega Derridaja, neko francosko filozofijo, sodobno bojo pa predavali na oddelkih za literaturo. In hočem povedati, da tudi tukaj je zdaj že znotraj same filozofije malo vprašanje, kam potem sodi, kako naj se odloči. Drugo je pa to, da pa filozofija sama si jasno, ne vem, mene osebno tu precej moti, da bom tako rekel, ampak nekaj že tradicionalno, že od, pa kar smo recimo bili tudi vzgojeni vsi, ki smo tako jaz kot Tomaž recimo nekako šli skozi Heideggerja in tako dalje, ko smo govorili o tem, da pravzaprav ključno je postaviti tudi ustrezna vprašanja in pravzaprav ta razvoj vprašanja je pravzaprav ta proces, ki se nujno veže tudi na ta hermeneutični krog. To se pravi ideja, da na nek način smo že znotraj nekega polja, da pravzaprav naše izvorno povprašanje vzpostavlja tudi neko eksistenčno izkušnjo in neko možnost, neko perspektivo razumevanja. In ključno pri tej stvari, kar jaz hočem reči, je, da to zagotovo je osnovno mesto filozofije. In filozofija recimo na nek način mora postaviti neka prava vprašanja, se strinjam. In tukaj se spomnim tudi spet Habermasa, ga bom še enkrat uporabil, ko reče recimo, da na nek način je velika napaka, kar poskušajo sodobni določeni politični filozofi v Ameriki narediti, ko poskušajo recimo sejati tudi neko neposredno politično teorijo. Zato je, ker nekdo, ki pa je zares filozof po njem, bo pa vedel, kje so tudi meje. Da mi recimo, in to je prav na nek način v bistvu zato, da ima upravičil to, da njegova diskurzivna etika v bistvu zelo, skoraj ne more biti aplicirana, da je v bistvu res bolj filozofski diskurs kot neka praktična etična veja. Ampak to je ta bila zadeva. Na nek način filozofija ni neka končna znanost, nikoli ni želela biti. In tudi pri etiki je pravzaprav, to bom pa malo moral replicirati, mogoče je ta problem tudi pri etiki, ker na nek način, za razliko od pravnikov, ki pravnik bo odprl knjigo in bo povedal in bo pogledal zakon in bo pač ga, seveda bomo tudi pa vprašanje interpretacije in tako dalje, pa pustimo to, in bo, recimo potem tudi nek politik, recimo, ki bo recimo, ne vem, pogledal recimo ustavo in tako dalje. Kar hočem povedati pa je, filozof pa ne bo mogel tega, in bo za filozof ne bo mogel tako odgovarjati. In tudi ni neka etika, ni neka končna postaja, razen za tiste, ki res eksplicitno študirajo etiko.
To je en tak velik problem, ki je značilen za praktično vso področje filozofije na nek način. Ampak po drugi strani pa, no, da zaključim, pa vse mislim, da pa neke odgovore pa vse potrebujemo, ker če ne druga, nam tudi odgovori sami razširjajo. Mesta pa odpirajo, da rečem, neka polja razumevanja, ki ga pa mogoče nismo poznali s tem, ko smo samo povpraševali. In to pa je ena misel, ki se mi zdelo vredno razvijati tudi naprej, ne, ki je mogoče za kdaj prvič. Izvolite. Eno zelo enostavno vprašanje za Tomaža. Kje bi recimo ti videl sporednice in razlike med svojim pojmom hotene nevednosti in freudovskim pojmom nezavednega? Hvala. Freudov pojem nezavednega, zdaj takole, jaz nisem ravno Freudovec, spomnim pa se teh Vorlesungen über psihoanalize, to sem bral, predavanja o psihoanalizi. In tam Freud pravzaprav postudira obstoj nezavednega zato, da lahko s to predpostavko lažje pojasni nekatere vedenjske vzorce. Ne? Ker nekateri vedenjski vzorci se zdijo naključni, recimo najbolj znani so ti, spodrsljaji, ko rečeš na mesto pozdravljeni, podavljeni. Ne? In potem pravi takole, bodimo zvesti znanosti in se držimo tega načela zadostnega razloga, se pravi, da se nič ne zgodi brez nekega razloga. Ne? In torej postuliramo lahko neke, recimo, nezavedne miselne procese. Tako da zdaj nezavedno samo, dobro, je potlačeno, mora biti potlačeno. Zakaj mora biti potlačeno? Zaradi tega, ker bi lahko, Freud pravi tole, sanje. Kaj so sanje? Sanje so v bistvu nek kompromis med zavednimi vsebinami in nezavednimi. Če bi samo nezavedno prišel udarilo ven, bi v bistvu bilo to crushing, bi strlo subjekta, zato mora pač se to preinterpretirati v neke sanje, ki so v resnici manj grozeče za subjekta. Zdaj, to bi lahko rekli, je hotena nevednost. S tem, da to je pa tudi ta pristop, problem tega Freudovega pristopa je v tem, da duševnost razdeli na različne instance. In potem se naenkrat postavi vprašanje, kako so pa te instance vseeno del ene duševnosti. In to je v resnici že problem, ki se pravzaprav, že Kant ima to težavo, laganja samemu sebi in notranjega sodnika in potem tega duševnega razcepa. Tako da to so ene teorije hotene nevednosti. Če vzamemo hoteno nevednost kot krovni pojem, bi Freudova teorija lahko sodila sem, ampak v tisto podteorijo, ki predpostavlja razcep duševnosti kot nujen pogoj za hoteno nevednost. Tako da tu sorodnosti definitivno so na tej točki, je pa hotena nevednost, zdaj tega nismo mogli nasloviti. To je v bistvu zelo širok pravzaprav pojem. Tako širok, da nekateri pojavi epistemski si med sabo mogoče sploh niso sorodni. Je pa en primer hotene nevednosti, recimo, ki pa po mojem ni sploh povezan z tem freudovskim. To je čisto sledeč. Slutiš, da recimo, raje niti ne boš pogledal, koliko strani ima knjiga, ker veš, da moraš za izpit prebrati. In točno veš, da če boš imel zdaj to informacijo, veš, da potem ti bo vse dol padlo. In to so pa po mojem taki v resnici, lahko jih imenujemo bolj nedolžni primeri hotene nevednosti, to, kar imenujem ignoranca, se pravi, aktivno nočeš vedeti za nekaj, zato ker slutiš, da če bi to vedel, bi to pravzaprav slabo vplivalo lahko nate, in se temu enostavno na ta način izogneš. Ampak niso pa nedolžni, mislim, da so vse prisotni. Mislim, da je tako recimo z našim uživanjem mesa. Mi vemo, da se nekaj nesti dogaja, ampak raje zdaj ne bomo tam šli. Kaj boš šel pred večerjo, ko boš pojedel zrezek, zdaj tam gledati, kaj vegani govorijo o tem, pa posnetke iz klavnic. Raje ne boš. To se mi pa zdi, da so neke oblike zelo močne, vse prisotne hotene nevednosti, ignorance,
Ne? Se pravi, tega, da se izogibaš neki vednosti, ne? Ki pa v bistvu niso te freudovske, ne? So take, bomo rekli, pa tudi neproblematične se mi zdijo, da ni z njimi takih teoretskih težav, kot je recimo potem z temi, ne? Da razcepljena duševnost, če je moja duševnost razcepljena, ne? Pa če v tem delu nekaj vem, ampak to ne sme priti do tega dela, ja, kako pa potem ta del ve, da mora ravno to sfiltrirati. To je recimo Sartrov pomislek proti psihoanalizi. Ne? Skratka, neke težave nastanejo z tem teorijo razcepa duševnosti, tako da ja, v nekih točkah so tu sorodnosti, tudi s Freudovim nezavednim, mislim pa, da sem sodijo tudi eni epistemski pojavi, če smem tako imenovati, ki pa tudi niso toliko povezani z Freudom. Tako da ja, hvala za to vprašanje, pa tudi gospodu prej za istočnico. Hvala obima. Bi skušal nekaj povezati kot eno nevednost pa mesto filozofije, mogoče bolj kot filozofije nasploh kot etike, je specifično v naši družbi. Zanima me, se mi zdi, da je tvoja knjiga padla v nek ravno pravi čas, ne? Mislim, da je bila to ena mogoče ključna okoliščina, ne? Da je zaradi tega dobila toliko dneva, kot si ga zasluži, ne? Ali pa, po drugi strani pa bi te vprašal, če se ti zdi, da je bil ta čas epidemije in vsa ta norija, ki se dogaja, ne? Ta kolektivna blaznost, da je bil to čas, zapravljen čas z vidika filozofije, ne? Zdaj, eno je čisto praktično vprašanje, a je kdo stopil k tebi in te glede na vse te pojavne oblike nevednosti, ne? In količino nevednosti, ne, v našem prostoru, pa res tega denializma, ne? Stojenega zanikovanja, ne? Resničnosti in tako dalje. A te kak novinar vprašal od strokovnjaka, ne? za nevednost, kaj o tem misliš? Pa si dali prostor v kakem mediju, da to analiziraš ali kakorkoli. Se strinjam s dr. Prosnikom, ne? Da je čisto napačna strategija, da mi čakamo, da nas nekdo povabi, ne? Ker tega ne bomo dočakali v tem primeru. Tudi seveda moj očitek tebi zanesljivo ni, da se ne angažiraš dovolj medijsko, ne? Ker mislim, da si zaslužiš pohvalo, kvečemo, ne? Da si eden bolj angažiranih filozofov. Ampak po drugi strani, ne? To je sprej nevednost, ne? Ki je res ogromno. Pa nekaj, čemur bi vsi filozofi rekli oblike, pojavne oblike iracionalnosti, ne? In tako dalje. Jaz se ne spomnim nobenega filozofa, ki bi res to analiziral, ne, v vsem tem času. Na drugi strani pa ima seveda ta kriza tudi etične razsežnosti, ne, in potem beremo, da je Slovenska medicinska akademija, ne, zvemo od dr. Bejovića, ne, na TV, da Slovenska medicinska akademija razpravlja o tem, ali povesti obvezno cepljenje ali ne. V Slovenski medicinski akademiji sedijo samo zdravniki, domnevno zelo ugledni zdravniki, ne? Ampak ko sem jaz ta imena prebral, je edini, ki bi mu res plačal pivo, tam je Alojz Ihan, ne? Vsi drugi pa nimajo absolutno nobene kompetence z področja ne prava, ne etike, ne? In ti za našo državo, ne, tako o sodnem ukrepu razpravljajo nekje očitno zbrani na nekem konspirativnem kraju, ne. Tako da, zdaj, to je pa druga realnost, se mi zdi, ne, da tudi, če bi ne vem koliko napisal na temo kot filozof na temo obveznega cepljenja, in seveda so filozofi o tem ogromno pisali, ne, članke o tem, da lahko z vidika vsake moralne teorije, ne, upravičiš obvezno cepljenje, tako da to sploh ni problem. Tudi če bi o tem pisal v časopisih, ne vem, kaj je knjigo napisal, ne bi prišel tu zraven, ne. Mislim, ti zdravniki te ne bi povabili
kot strokovnjaka, ne, da o tem kaj poveš, pa da njih poučiš celo. Ne. Tako da, ok, sprej, to sta dve plati, mogoče, če lahko pokomentiraš. Eno je, da se mi zdi, da smo res zamudili priložnost. Tisti filozofi, ki se ukvarjajo z epistemologijo, ne, so premalo povedali o tem, ne, filozofi znanosti so premalo povedali o tem, ali res obstaja znanost z velikim Z, ne, o COVID-u, ki je enoznačna, ne, in katero eni racionalni verjamejo, drugi iracionalni pa ne. In etiki, kot rečeno, smo premalo povedali o teh etičnih dilemah. Ne. Drugo je pa ta realnost, pa z vidika filozofije, da odločevalcev ne zanima, ne, kaj imamo o tem zapovedati. Pa najbrž tudi 99% ljudi na socialnih omrežjih ne zanima, kaj imamo o tem zapovedati. Ok, se pravi, kako iz tega nekega, te slepe ulice? Ja, hvala, Friderik. Igor, lahko postiš upe, da bomo kratki. Ne bi nas imel nikoli, pač nas več ne povabi. Ja, najprej bom rekel takole, ni mi ušla ta ironija, da sem specialist za nevednost. Ne, se vem, da ni ironija, ampak je pa se mi zdi duhovito, no, rad bi bil celo specialist za nevednost. Ja, takole bom rekel, dejansko ta knjiga, to sem začel pisati v resnici res, preden je prišla pandemija, je že bila ideja in vse, in lahko na nek način rečemo, da so se naključno stvari poklopile, po drugi strani pa ni naključje, zaradi tega, ker se mi zdi, da za vsem razvojem informacijske tehnologije in s tem ta nevednost samo še, ne, mislim, da naša predpostavka, da je nevednost in količina informacij, da sta v obratnem sorazmerju napačna, ne? Na nek način nevednost raste skupaj z informacijami. Ne? Tako da po tej plati v resnici to sploh ni naključje, ampak ja, da odgovorim na te pomisleke. Veš, kaj opažam? Da v resnici je interes in pri novinarjih. Jaz sem imel po 2 intervjuja na teden v zadnjem letu. Res je bilo že noro, sploh nisem več tega zmogel. Je bil interes. Dobro, nekateri seveda želijo samo, da na mesto njih napišeš svoj intervju in da zapolniš neko vsebino, so tudi taki, ampak mislim, da je dejansko bil interes. Bili smo na naslovnici 24 ur, ne, recimo z dnevom filozofije. Pa potem še ena stvar je bila na 24 ur na naslovnici. Tako da je v resnici bil interes in mislim, da med javnostjo je interes in tudi dejavnost Slovenskega filozofskega društva interes za te dejavnosti potrjuje to, da je res interes v publiki. Tako da mislim, da to je. Druga stvar je pa točno ta, ki jo odpiraš. Ne? To je pa to, ne? Ali to pa zdaj dejansko vpliva na te strukture moči in na te disciplinarne strukture, ki sem jih prej omenjal, ne? Kako si vsi odrežejo nek kolač, ne? Od tega recimo tudi čisto univerzitetnega prostora in kam tukaj grejo filozofi. Tako, tu se mi pa zdi velik problem, ne? To pa se mi res zdi težava. Tu vse pravim, ne? Ta ironija, ne? Da vsi rečejo, kako super, da si filozof, tega rabimo več, rabimo humanista. Ne? Ko pa gledaš razpise prostih delovnih mest na univerzi, ne? Pa so sami drugi. Ne? Ali rabijo psihologa, ali rabijo seveda biologa, ali rabijo kemika, ali rabijo administrativnega delavca. Ne? Filozofa ne. Ne, tu se mi pa zdi, ne, in tu pa mislim, da mi lahko javnost nagovarjamo, ko hočemo, stopimo do njih, ne, dokler bodo ti interesi tukaj taki, ne, da bo se lahko recimo kot filozof, ne, če bodo malo skozi prste pogledali, že skoraj da razmišlja o tej habilitaciji kar vsakdo, ne, dokler tukaj ne bo neke discipline, ne, potem ne, lahko seveda mi pišemo knjige, govorimo, ne, ampak če bodo nekdo tam potem projekte po svojem naprej delil, ne, tam pa nimamo več moči, ampak tu zdaj res nagovarjamo pač čisto brutalno politično avtoriteto in moč v akademski sferi. Nekoga, ki bo rekel, ja, pravnik bo pač imel, ne, pravnik bo imel, zdravnik bo imel, poklic, ki je zakonsko zaščiten, psiholog bo imel poklic, ki je zakonsko zaščiten, etik pa pač ne. In jaz mislim, da to ni samo vprašanje, glej, ker tudi pri psihologiji nimamo ene psihologije, ne.
Psihologija ni znanost v tem tradicionalnem pomenu besede, zaradi tega, ker imamo humanistično psihologijo, psihoanalizo, kognitivno, biopsihologijo, kaj sem še pozabil, psihoanaliza, 4 paradigme so osnovne, 5, ne? Psihoanalitična, torej psihodinamična, humanistična, kognitivna, behaviorizem in še pa čisto biopsihologija, ne? In zdaj se lahko začnemo zafrkavati, tako kot tudi dejansko so vse psihologi, ne? A je zdaj Lacan res član lahko psihoanalitičnega združenja, ali ne more biti, ne? Ampak lahko se pa tudi krovno združimo in rečemo, dobro, to bo neka interna stvar, svoj poklic bomo pa vseeno zaščitili, ne? In dobimo recimo politično podporo in to naredimo, ne? Zdaj, etik pa tega ne, zdaj iz takih drugačnih, mogoče iz velike poštenosti filozofa, ne, ker vedno pušča neodprta vrata dvomu, ne, tega ne naredi. In ja, tu pa mislim, da pač enostavno stvari pridejo brutalno na nož, ne, kdo deli denar. Tako bom čisto zdaj enostavno povedal te stvari, tako kot mislim, da tudi so. In tukaj pa ne vem, ne, pač mogoče lahko začnemo trkati, ne, na vest in izpostavljati te nepravilnosti, ki se dogajajo in na njih opozarjati. In jaz mislim, da sem eno tako ravno pred kratkim pomagal tudi odstraniti. No, tako da mislim, da tudi po tej plati, no tu pa je mogoče nazaj apel, ne, na vse, ki imate to možnost. Če mislite, da je filozofija nekaj vredna, če lahko etik nekaj prispeva, ne ga sam povabi, da bo imel predavanje, da boste lahko prisluhnili čemu zanimivemu. Ponudite mu službo, to rabi, ne? Ker brez tega ne bo mogel funkcionirati na dolgi rok. Ne? Tako da ne, to pa tudi potem velja kot poziv nazaj. Ne? Mogoče bi jaz še eno stvar, če ni bolj neposredno zame povedal, ne? Ker to absolutno velja. Velik problem, ki je v filozofiji, jasno je, pač ta ena meja, ki je skoraj nasilna zunanja med razmerja med družbenim intelektualcem in filozofom. Ne? In pač ta vprašanje, recimo filozof, na nek način, ko pristopi psiholog, nekam bo pogosto pristopil kot strokovnjak iz svojega področja. Seveda je pa vprašanje, a gre na pravo področje, ali ne. Ko pa filozof na nek način je pa seveda že skoraj da istoveten z družbenim intelektualcem. In na nek način skoraj da mora igrati neko drugo igro, če hoče potem tudi njegovo strokovno znanje vzpostaviti. Ne? In to je ena percepcija, ki se mi zdi, da je zelo taka pogosta. Ne? In to je zato, ker tudi v Ameriki, recimo, kjer je, se mi zdi, da recimo predvsem analitični filozofi zelo pogosto nekako razdeljujejo te dve personi. Ne? Na eni strani imajo pač nek intelektualec, ki se skoraj da ne loteva neposredno filozofski, ki prilagodi jezik, zato ker je tudi precej bolj specifičen, precej bolj abstrakten. Na drugi strani pa imamo ta bolj kontinentalni francoski pristop, pa to je zdaj pospeševanje, pa vse, za katerega je bilo pa značilno, da filozof živi življenje in na nek način, da je vsaka filozofija na nek način že politična. To mogoče tudi odgovarja na to, ne, zakaj pravzaprav, zakaj nikjer ne sedi nihče, zakaj ne tisto, zato ker preprosto je neka percepcija, ki je tudi pri nas še zelo pogosto, tudi zaradi vpliva Lakanovske ljubljanske šole, psihoanalize in drugega, in zdaj nočem zdaj kaj platiti, ampak ena percepcija nekega celostnega filozofije, skoraj da kot nekega celostnega intelektualca, ki pa na drugi strani ni, da rečem tako, nek specializiran strokovnjak, ravno zato, ker filozof je vsakomalen, je Heglovec, je po drugi strani tudi poznavalec psihoanalize, pozna to, ne, in mogoče pa pač ni tako zanimiv tudi za recimo neke, da rečem, zbornice in za same komisije in tako naprej, ne, ker je pač, in to se mi zdi, da je to ena percepcija, ki je, no ne vem, da se vam zdi, da je tudi obstaja ena taka percepcija, enega filozofa, ki je sicer intelektualec, ki je pameten, ki je sposoben, ki je veliko prebral, tako, ampak ni pa pač strokovnjak. Ne? Mogoče je pravno to nekaj ena stvar, ki je premalo govorimo, ne? Ker filozofija na nek način ne ves čas poudarja to širino, ampak je pa res, ne? Vprašanje aplikativnih etik, pa etiških komisij, pa tako pa zahtevajo neko operativnost. To je pač mogoče nek manjko v družbi, ne, te percepcije filozofa samega. Tako. Jaz kljub temu, da je debata zelo zanimiva, bomo žal z vidika prostora, v katerem smo morali počasi zaključiti, seveda pa lahko se debata zunaj še nadaljuje z veseljem. Hvala vsem, ki ste prišli, hvala vsem za vprašanja, posebej hvala vama, da sta si vzela čas, da sta prišla predstaviti
vse, kar ste Kadarkoli in povedali. kolikor hočeš. Z veseljem. Še enkrat, če bi kdo želel imeti v trajno last hoteno nevednost ali etiko danes, lahko stopi tukaj do nas. Mislim, da je, če še formalne stvari povemo, 20 evrov hotena nevednost, 12 12 evrov etika danes. Dve dobite za eno skoraj. Ja. Tako da še enkrat hvala, Tomaž, Gašper, hvala vam in želimo vam še lep večer. Luč je sodelovala, Jaz sem pa mislil, da kam da zdaj to So pa reagirale najbolj na